Spoštovano televizijsko občinstvo, prijazno vas pozdravljam v novi televizijski oddaji Nostalgija. Moja današnja gostja prihaja iz sveta glasbe. Je pevka in glasbenica. Leta 1970 nas je v času bivše države Jugoslavije kot tretja slovenska predstavnica zastopala na evrovizijski popevki v Amsterdamu. Več nam razkrije sama v nadaljevanju oddaje. Z nami v studiu je Eva Sršen. Lepo pozdravljeni, spoštovana gospa Eva Sršen, in dobrodošli. V ospredju mojega zanimanja bo glasba in vaša glasbena pot, ki se je začela že v rani mladosti v Ljutomeru, kjer ste preživeli del svoje zgodnje mladosti. Šteli ste 13 let, ko ste se iz Štajerske preselili v Ljubljano. Opišite nam na kratko ta del mladosti v Prlekiji, ki je bil že zelo zgodaj povezan z glasbo. Kakšni so vaši spomini? Spomini? Ja, v bistvu sem šele zdaj dojela, da sem ostala. In še vedno bolj sem Prlečka. Ker namreč tam sem pridobila zakladnico srca, duše, preprostosti, radodarnosti. Zelo lepo. Ja. In potem je sledila selitev v Ljubljano. Kako ste se kot mlado dekle navadili na življenje v prestolnici? Najbrž vam ni bilo prav lahko. Sploh zelo na začetku. Težko. Lahko rečem, da sem celo nekaj časa začutila globoko zamero do staršev, ker je bila takšna razlika, čutiti jo je bilo. Namreč pri nas so zelo, ljudje so zelo odkriti. Takoj ti vse pove. To je ta bistvena lastnost. Potem lahko hitreje zoriš, lahko se obrneš na drugo stran. Lažje ti je lahko in ne zgubljaš časa. Kaj pa je bil glavni, oprostite, kaj pa je bil glavni razlog selitve v Ljubljano? A ja, seveda, predvsem sem jaz krivec. Niste krivec, zakaj? Jaz sem krivec za ta prehod, oziroma selitev. Takrat ni bilo srednje glasbene šole, niti v Mariboru, samo v Ljubljani je bila. Starši so pa že ugotovili, da bo ta klavir pač moj poklic, moja glasbena pot. In to se pravi, starši so pravzaprav v vas prepoznali ta pevski talent, ki se je začel res že zelo zgodaj. Kdaj ste se pa potem začeli učiti igrati na klavir? V Ljubljani potem, ali kako? Ne. Ali že prej? Kako? Že v Ljutomeru? Že v Ljutomeru, ampak jaz sem kar ena dvakrat, trikrat bežala iz glasbene šole. Da to je zame pretežko, da to ne. Pograbila sem note, jokajoč, zaprla. Prav pobegnila kot otrok. V stran, kar tam čez potok, pa kar. Ker moja mama je imela tako vzgojo, kar stroga je bila, to si začela in to boš dokončala. Pa kaj je vaša mama bila glasbenica tudi? Tudi, ja. Pevka? Ona je pa študirala solo petje, ja, in je bila tudi nekaj časa solo pevka na televiziji oziroma na radiju, komorni orkester radija. Mislim, da je televizija 28 leta. To se pravi, potem ste gene podedovali po mami. Kaj pa očka? Po mami in po očetu tudi. Tudi, očka je prepeval, tudi igral kakšen inštrument. Oče je tudi bežal iz glasbene šole. On je tudi bežal. Je rekel, rajš sem inženir. Kot da bi bil glasbenik. Ja, tako, ja. Ja. Ampak, dobro, šli ste v Ljubljano, potem ste se rozno mladi prijavili na audicijo, oziroma še prej na oddajo Pokaži, kaj znaš. Z bratom. Z bratom sta bila. Jaz nisem bila nikoli niste bili sami. Sama, vedno sva z bratom, že od čist majhnih let. Ampak sta pa navdušili tam poslušalce v tej oddaji Pokaži, kaj znaš. Ja. Je bilo tako? Nastopala sva v Slovenski filharmoniji.
Aha, a tam so se ti oddaje včasih odvijale. Julka, gospa Julka Vahen je še... Tako reče Sever, ja, Julka Sever, Vahen kasneje. A se spomnite? Seveda se spomnim. Ona je to krasna napovedovalka. Gospa je brala tudi televizijski dnevnik. Ja, čudovita. Prešla med novinarke in tako naprej. Ja, ja. Ampak, če mi dva nadaljujeva na en pogovor, kolikor vem, ste vi že zelo zgodaj navdušili gospoda Mojmirja Sepeta, priznanega slovenskega skladatelja zabavne glasbe, ki vam je kmalu po oddaji Pokaži, kaj znaš in uspešno opravljeni pevski audiciji na Radiu Ljubljana zaupal skladbo Ljubi, ljubi, ljubi. Ta pesem mi še vedno odzvanja v ušesu. Ja. Popevko ste z velikim uspehom predstavili v Opatiji. Upišite nam to dogajanje. Zdi se mi, da vam je ravno pesem Ljubi, ljubi odprla vrata v svet zabavne glasbe. Se motim ali drži moja teza? Kako drži, kako. Pa še kako. Prvi nastop pa sem že prejela, no, se, ne se sliši bolj skromno, jaz ne maram samo hvalisanja, ampak kako da je bilo preveč. Nagrada občinstva in še nagrada tujih novinarjev. Ampak jaz sem odšla takoj po nastopu, sem odšla v svojo sobo, v dependanco hotela, zdaj ne vem, je bil Kvarner ali kako se imenuje. To, tik, v Kvarnerju ja, so se te tik pri obali, a ne, ja, takoj, ja. Punk, odpela in gremo. A ne, še prav tako supličke. To zbravi, niste pričakovali, da bote dobili kakšno nagrado, priznanje? Ne, nič. Kje je kakšna repeticija, ki je. Na ob koncu tega večera, a ne, tekmovalnega, pride ves zasopihan v sobo braco Koren. Ja, kaj je, Evi? Jaz sem bila že v pižami. V pižami sem bila že slečena. Ja, kaj je rekel? Nagrada, oblači se hitro, hitro. In potem sem zopet tam... odpeketala nazaj. To moglo biti izjemno navdušenje in ne, to, ste bili počaščeni. Tega se spomnim, to je bil en sam strah. Aha, aha. A ne? Tako nekako nisem še poznala tega protokola, a ne? Kako to gre, da bo treba še mogoče tam počakati na nagrado. Jaz sem bila skromen človek. Kaj bom jaz dobila nagrado? Vse so bile čudovite pevke tudi takrat. A ne? Gabi Novak, Radojka Šverko, Kičo Slabinac je tudi takrat pričel kot jaz. No, ampak očitno se je pokazalo, da je to res prava pesem. Ljubi, ljubi je danes, vsi vemo, zimzelena melodija in je prelepa. Ja, ima tako ja. Vsečastno melodijo. A kdo je napisal besedilo? Dušan Velkavrh. Ja, Dušan Velkavrh je napisal veliko pesmi za vas. Ja. To pa vem, ja? Ja. In ste z njim radi sodelovali. Z gospodom Velkavrhom. Pa jaz sem jih tako gor gledala. Jaz sem bila od vseh praktično najmlajša. Ja. A na to. Takrat. Nekako čepela sem tam nekje v kotu a ne, in samo upazovala, upijala vso to sceno ljudi predvsem. Seveda, bili ste res zelo, zelo mladi takrat. Ne? Ja, za tiste čase. Ja, zagotovo. A ne? In k sreči vsa hvala gospodu Robežniku in tudi Sepetu, ker sta že takrat, ko sva midva z bratom nastopala prvič, sta rekla, ti pridi, ko boš dopolnila 18 let. To je takšna zaščita, da sem vsaj normalno srednjo šolo dokončala, ker sicer bi je še prej šla. Razumem, ja. A ne, nekako. Aha, bi se še prej odločila, ampak to je potem pogubno. Ampak ljubi, ljubi ste zapeli koliko? Ste že bili polnoletni, stari 18 let? Ja, 18 let. To zvrbi ravno polnoletni. Ja, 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 točno tako. Povejte mi še za vašega brata. Je potem brat tudi nadaljeval v pevskih vodah ali je on odšel? Je, ampak nekako moj brat je bil tiha moja podpora. Razumem. Zelo močna. Se pravi vsa leta naprej. V bistvu bi lahko celo rekla, da je meni odstopil, da sem se jaz ko balon lahko do konca napihnila in ja, čudovit ga brata. Skratka, začetki so bili res lepi in zelo spodbudni. Ja. Spoštovano občinstvo, čas je za prvi glasbeni predah. Režijo prosim, da v eter spusti glasbeni posnetek Ljubi, ljubi.
Gospa Eva, midva pa nadaljujeva z najnim pogovorom. Že leta 1970 ste s pesmijo Pridi, dala ti bom cvet nastopili na Evroviziji. Jugoslovanski zbor za pesem Evrovizije je leta 1970 potekal v Beogradu. Opišite nam to dogajanje v Beogradu. Najbrž je bila konkurenca takratnih jugoslovanskih pevcev zelo močna. Ampak na koncu ste zmagali vi, slavili ste vi, gospa Eva Sršen. Ja, hvala vam. Tako tako presenetljivo je bilo zame. Jaz nikoli ničesar nisem pričakovala, ker sem imela pred seboj še ogromno časa. Pri meni se je pa tako vse hitro zgodilo. Če bi danes pogledala, verjetno prehitro, ker nekako to je napast za kasneje lahko. Ampak povejte mi, ja, pa bom je... povedala, kako je bilo. Ja, no, to me zanima. V Beogradu vseh šest republik, vsi uveljavljeni že pevci. Ja, od Miša Kovača, Kičo Slabinac, zdaj se niti ne spomnim, ampak zelo močna imena. Konkurenca, ja. Zelo močna. Konkurenca je takrat bila, ampak šlo vam je izjemno dobro. Kaj ti takrat smo mi bili še v sklopu Jugoslovanske radiotelevizije, omenili ste, da je pravzaprav vsaka republika je poslala svojega predstavnika, Slovenija je poslala vas. Takrat slavila je vaša pesem. Je bilo še kakšno močno ime razen Miša Kovača, pa bomo rekli Kiča Slabinca, se še koga spomnite? Ja, od takrat se to je smešno, da se ravno... Ja, no, to je res zelo daleč nazaj, to 52 kolega. Let nazaj. Ne, ja. In vi ste bili res izjemno, izjemno mladi. Ja, sedela sem na stolu, to je zelo nekako... pomembno, zato ker tudi v Amsterdamu je zmagovalna skladba Dane iz Irske. Dana je tudi sedela, a ne? Ona si je tudi nekako... Se spomnim tega nastopa. Se spomnila, da bi sedela, ko poje, a ne? No, ampak vseeno vas pa vprašam, dober je, zdaj sva ugotovila oziroma ste povedali, da ste v Beogradu premočno zmagali,
Ampak midva bi zdaj pogovor usmerila vendarle na nastop, na evrovizijski nastop. Pa me zanima, kako ste doživeli nastop na pesmi Evrovizije? Bili ste res, kot sva že nekajkrat ponovila, izjemno, izjemno mladi. Kako ste lahko premagali tremo takrat? Meni se zdi res nekaj pomembnega, da človek zmore. Se mi zdi, da ste premagali samega sebe. Jaz si predstavljam ta milijonski auditorij, to veliko dvorano. To je, slika je šla v premnoge države in tako naprej. Ne? Ja, se to ve, koliko občinstva je to takrat videlo, se mogoče spomnite številke, ampak zagotovo impozantna. Ja, imela sem take iste barve, iz istega materijala tudi nizke čeveljce. Tako da se ni pač čutilo, da sem prve korake, ker je kar dolga dvorana, normalno, da sem se kar malce tresla, potem pa sem morala zakorakati. Morala sem gledati vstop in Mojmirjeve roke, a ne? Ja. In gor, a ne? Vstop. Ja. No, se te lepe note si bomo še pogledali v nadaljevanju, da je to so. Ja, če vstop, zamudiš, je konec, ker takrat je bil še živ orkester, a ne? Če bi se zatremala, da tako rečem moja beseda. Popolnoma nekaj drugega, kot je to danes. Takrat je bilo treba znati zapet, se ravno zato sem jaz to Evrovizijo tako zelo oboževal. Ja, štet mora znati, ja. Kar ni točno na dobo vstopa. Ne? Zagotovo, zagotovo. Jaz bi mogoče še toliko bi se z vami pogovoril okoli te Evrovizije. Kako ste pa potem, rekli ste, da ste uspešno zapeli in tako naprej, ampak kako je pa potem bilo na banketu? Banketa, veste, potem, ki je bilo festivala konec, vsi vemo, da je zmagala Dana. Mimo grede, še to povem, sem jo tudi jaz videl potem čez dve leti v Ljubljani, na Slovenski popevki leta 1972, je zapela v alternaciji, sestra mi Potočnik, ko boš prišla imat slovo mladost. To je bilo pa tudi nekaj posebnega. Veste, če smo mi takrat videli na televiziji leta 70 Dano kot zmagovalko, potem smo jo pa čez dve leti videli v Ljubljani. To se mi zdi, da je bilo res nekaj posebnega. Ampak deva mi dva se pogovoriti, kako je bilo pa na tem banketu. Na tem banketu so bile zelo znane osebnosti. Ja. Zapeli so takrat Julio Iglesias, če se ne motim. Mary Hopkin. Mary Hopkin. Tudi. Ampak, kakšne spomine imate na te ljudi, na te vsi so se nekako, vse je bil banket, a ne? Ampak vsi so se držali nekako v svojih skupinah. Danes, če gledamo, sedijo, pa so grupirani, a ne? Razumem, celotna delegacija. Tam smo se pa nekako sprehajali, ampak v glavnem smo bili kar malo žalostni, poparjene putke pa petelinčki, a ne, v glavnem je cvetela Dana, potem so vsi jo obkrožali in vsi novinarji, a ne, iz cele Evrope, tako da. Mi smo pa seveda se tolažili pa pili sokove, jaz s tistim sokom še vedno nisem pač takrat nač popila, a ne? No, seveda ste bili abstinenti in tako naprej. A ste mogoče pričakovali višjo uvrstitev na Evroviziji? Hvala za to vprašanje, ker po vseh stavnicah. Aha, že takrat so bile stavnice, ne? Ja, bi naj bi dosegla drugo mesto. Aha. Po vseh stavnicah in novinarjev, ne vem koga še vse. Tako, radi so me imeli, no. In ste bili razočarani potem, mislim? Ja, zelo. S tem plasmajem. Sem bila zelo žalostna, tako da tudi sem se kar lepo pokrila čez glavo in nisem šla sigurno en teden iz hiše. Ker se mi zdi, da dan danes, ne, se smo ravno imeli emo, ne, se mi zdi takole, ko gredo nastopati na Eurosong in tako naprej, se mi zdi, da so dosti flegma, ti pevci in tako naprej. Tudi, če se ne pridejo v finale,
se ne sekirajo kaj preveč. In če mi dva to primerjava te čase nazaj pa danes, se pravi, vi ste takrat zastopali Jugoslavijo in tako naprej, ste bili žalostni, se pravi, ker niste dosegli višjega mesta ali pa višjega plasmaja. Ja, jaz bi zelo rada vsem ljudem povedala eno zelo važno stvar. Mi smo tam bivali 7 dni. A ne? Hodiš na vaje in en dan prideta 2 človeka v našo vrsto, a ne? Pač predstavnika Španije, in ogovorita Mojmira Sepeta, če bi bili za nek dogovor letos. Mojmir je začudeno pogledal, kakšen. Ja, lani smo se zmenili z vašimi kolegi Hrvati, da so nam dodelili točke in mi njim. A bi to šlo tudi letos? To zvrlo bi bilo to kupčkanje. Ja, jaz sem sedela zraven. In Mojmir je lepo odgovoril, ja, zdaj pa res ne vem, kam sem jaz prišel, a sem prišel na tržnico, ali je tukaj festival najvišjega dosega najvišjega nivoja. Ranga, nivoja, ja. To se pravi, gospod Cepe se ni dal, ne? On je pač bil v stran, pokončen mož in tako naprej. Jaz sem pa lepo vedela, koliko mala pišče, gotova si. Gotov si, gotova. Ja. To ste pa zdaj povedali po štajersko. Ja, gotova si. Ker, ker danes, naprimer, kdo tako pikro navrže, a ne? Ja, pa je bila predzadnja. Dragec moj, ampak tiste točke, ki so bile takrat, tisti ljudje, pevci, ki so bili višje. Zagotovo, kot so danes. Ja. Verjetno so se dogovarjali. Vse. Tudi to, ampak se mi zdi, da so bile pesmi tudi na res izjemno visoki ravni. Ja, ampak jaz bi zagotovo bila višje, če bi Mojmir bil res pravi umetnik. In, No, ampak pogledajte, gospa. Ne bi pristal nikoli, ampak, če bi bila pod repom. Zagotovo, ampak ne glede na vse, jaz si vendarle predstavljam, da ste po evrovizijskem nastopu, ne glede na to, kako je bilo, kaj je bilo, da ste vseeno dobili veliko ponudb za nastope po festivalih širom po Jugoslaviji in tudi v tujini. Nemara so vas v studio vabile vse televizije, od ljubljanske, zagrebške, beograjske in tudi širše. A je bilo tako? Jaz mislim, da je bilo. Ja, je bilo tako, zato ker... bili smo pač tako vzgojeni, da skrbimo en za drugega. In to je meni bilo zelo rivaliteta, rivalstvo med nami, to bi ne skrivali. To ni bil zgled. Je bilo v čem skrito. Ne, to ni bil zgled obnašanja v tisti naši ureditvi, ki jo marsikdo pokritizira. A ne? Ampak se mi zdi, da ste se med sebojno izjemno spoštovali. Ja, radi smo se imeli, res. No, se o tem bova rekla to tudi pa kakšno res. Kasneje. To, to pa. Kako je to lepo slišati? Vsekakor. Tudi, če mi je rekel, mala, dosta ćeš morati još da naučiš, a ne? Deklica, ti boš morala še zelo veliko delati in se naučiti. Ampak predvsem obnašanja, da ne boš tako preklemansko preveč skromna. Kaj ti je to treba? Toliko so bili fera, ne? Daj, šta ti fali, daj, pokaži, ajde, uzravnaj se, kako stojiš. Vse so opazili, tako, prisrčno. Skratka, imate zelo lepe spomine na ta čas. Zelo. Ampak gremo mi glasbi. Ja. Spoštovano televizijsko občinstvo, vnovič je čas za glasbo. Oglejmo si zdaj originalen televizijski posnetek nastopa Eve Sršen na Evrovizijskem festivalu v Amsterdamu. Pridi, dala ti bom cvet. Prosim, režijo za glasbeni posnetek. Cvet, ki raste le v meni, le za te.
cveti, pridi dala ti bom cvet, odprla bom za te se svoje lati. Leta 1970 ste se pridružili glasbeni skupini Daljal, v kateri ste po večini nastopali akademsko izobraženi glasbeniki. Kaj nam lahko poveste o vašem sodelovanju z Daljali? Vse najlepše. Povezoval nas je, zbral nas je Jani Golob, naš priznani, zelo dober zame na vseh poljih. Jani Golob, tako da veliko smo se naučili. Prineso nam je tako razpisano, iz takšne partiture razpisane za vokaliste. Mnogi smo se naučili kar zelo, zelo hitro brati, a ne, iz not. Kar to je tudi ena veščina. Zagotovo. A ne? Te je sram tam, da te čakajo. A lahko poveste še nekaj imen, kakor se jaz spomnim, v skupini ja. Ste nastopali še dve pevke razen vas. Ja, ja, Majtka Jazbec, tako je, ona ja. Je tudi bivša Miss Slovenije. Miss Slovenije je bila, ja. Ja. Potem ena kolegica Helena, ne vem, kako se piše, sem pozabila Helena, ne smeš mi zameriti. Altistka, zelo dobra. Gospod Jung je prepeval tudi Jernej Jung. Tako. Potem je Lado Jakša je igral na, pač na Hammond orgle. Jani je igral bas. Pa še no, ta kolega, kitarist Arh, sem pozabila. Pa Damjan Tozon je tudi z vami bil. Ne, z nami. Ni bil Damjan Tozon? Ne, Alo Krstnik. A tako, no. Ja, je bil bobnar. Na začetku Boba Bračko. Boba Bračko, aha. Ja. Se pravi, se je zamenjalo tudi nekaj ja. Vokalistov in tako naprej. Ampak skupina je delovala samo dve leti, potem pa ste nenadoma razpadli. Zakaj? Ker bili ste zelo uspešni, znani ste ja. Po več glasnem petju. Ravno, zato sem vas jaz izjemno vzljubil že kot najstnik. Jaz sem zelo oboževal Bele vrane,
In vi ste nekako bili res zelo zanimiva skupina. Najverjetneje smo kar bili simpatični, dobri. No, tudi. Zagotovo. Vse smo se trudili, vsak dan smo vadili, tako resen pristop. Ampak šli ste potem pa nenadoma vsak po svoje. Šli smo narazen, zato ker vsaka izmed nas še Meta Močnik je nastopala. Eno obdobje. Ja, kar. Nekaj časa. Tudi, ja. Uh-huh. In potle smo pa vse tri nekako pričele solo kariero. Aha. Dekleta smo, puce smo bile krive, narekovajo, da se je to počasi razletelo. A ne? Ste za glasbo? Ja. Bomo poslušali še en glasbeni posnetek. Ja, prosim. Spoštovano televizijsko občinstvo, v spomin na priljubljeno skupino Deljal, popevka Zvon ljubezni. Prosim, režijo za televizijski posnetek. Spoštovano televizijsko občinstvo, tako smo sklenili prvi del oddaje Nostalgija s pevko in glasbenico Evo Sršen. K ogledu drugega dela oddaje vas vabimo čez teden dni ob enakem času.